Dominik, hvala lepa, da si si vzel čas. Pa bi te kar prosila, da se predstaviš, pa poveš, kaj ti Pilates pomeni in kako si se z njim pravzaprav srečal. Moje ime je Domenico Madina. Sem upokojeni zdravnik, specialist preventivne medicine, univerzitetni docent in primarij. V Pilates program sem se vključil dvakrat tedensko, že od njegovega začetka delovanja na Barjanski cesti v Ljubljani. Program mi pomaga varovati, krepiti in povrniti zdravje in vitalnost. Moje izkušnje pravijo, da če Pilatisa ne bi bilo, bi si ga morali izmisliti, da bi ljudje lahko organizirano pod strokovnim vodstvom skrbeli za svoje zdravje. Znane so dejstva, da je telesna dejavnost prvi temelj za dobro zdravje in kakovost življenja. Seznam koristi od Pilatesa je dolg. Poveča zmogljivost srca in ožilja, poveča koordinacijo, poveča ravnovesje, izboljša razpoloženje, omejuje stres. Zato Pilates priporočam vsem mlajšim, srednjim in starejšim ljudem, ki skrbijo za svoje zdravje in kakovost svojega življenja. Najlepša hvala, Dominik.